danes tale razgled samo zase. Dobro jutro s planine Dedno polje. Prvi del ture nisem preveč snemal, saj je bilo še malo temno, pa tu sem tudi že večkrat hodil. Poprskajte po kanalu in poglejte videe s tur na Prševc, po Fužinskih planinah, na Zelnarce, v dolino Triglavskih jezer. Če se naročite na moj kanal, naslednjih pohodniških ter popotniških avantur ne boste zamudili, vas ne stane nič. Lahko sicer prispevate kakšen evro pod super zahvalo. Za mano je ura in pol vzpona 460 višincev po tej ne najbolj prijetni gozdni strmi cesti z mojega izhodišča, s parkirišča pod planino Blato, gor na planino pri jezeru in sem do Dednega polja. Tu pa se začne pohodniška planinska pravljica. Tale planina je meni ena najlepših. Tu je tudi razpotje poti. Če bi šel tu naravnost, bi šel proti Ovčariji, proti Tičarcam, Dvojnemu jezeru, Ledvički. No, sam bom danes skrenil v smeri desno po poti za Kopico. Po tej res čudoviti dolini, enkrat sem že šel, me je očarala, takrat na Zelnarco ter proti Prehodavcem, danes pa imam v mislih enega 2500 taka. No, če bodo ubogale noge ter vreme, na prejšnji turi nastal niso. Wow, dolina za Kopico je res nekaj posebnega, drug svet. Ne rabiš iti na nek vrh, da imaš vrhunske razglede. Ko se ozreš nazaj, Bohinjski greben, levo Tičarici, Kopica in seveda na koncu Zelnarici. Zdaj sem tule na vracih, kjer se mi je odprl fantastičen pogled proti Kriškim podom, tisle najvišji tamle špičast je Razor. Do sem od Dednega polja potreboval 2 uri, za mano pa je iz izhodišča že 1050 višincev, torej 3 ure in pol hoje. Pred 2 letoma sem tule zavil navzgor na Zelnarco, vrhunski pogled navzdol na jezero v Ledvici, no danes grem pa kar direktno naprej, v smeri proti Prehodavcem in proti Kanjevcu. Tega bi rad končno usvojil, že nekaj let odlagam, najprej malo dol, nato pa se začne tisti najtežji del poti, kamnit vzpon na vrh tega 2500 taka.
uspelo. Tole je Kanjavec 2569 metrov, tamle za mano je zahodni vrh, tale je vzhodni, s katerega gledam direktno na Triglav. Oba sta enako visoka. Pravijo, da je tole eden najlažjih 2500 takov v Sloveniji, no morda je Grintavec malo lažji. Tale tura res ni tehnično zahtevna, je pa kar pošteno. Dolga 12,5 km, 1500 višincev. Potreboval sem od planine Blato debelih 5 ur. Tam zvrat spod Zenerco, od kjer sem nazadnje poročal, je debela ura in pol. Predvsem tele zadnje pol ure se tule kar pošteno grize kolena v strm klanec ob robu melišča. Malo se počiva vsake toliko časa in evo, me na vrhu in vse je pa plačano z razgledi. Ne samo na Triglav, tamle se zdaj lepo vidi tudi koča Planika, pa 2000-aki nad Velim poljem oziroma nad Pokljuko, Tosc, Mali, Veliki Draški vrh, seveda Viševnik, Debela peč, tule pa je cel amfiteater vrhov v smeri severa in pa proti zahodu. Škrletica, Špik, Dovkova špica so sicer v oblakih, tule pred njimi pa Gamsovc, Pihavc, nad Kriškimi podi je tale špička Razor, tale mi je z tele perspektive tak najbolj mogočen. Potem se nadaljuje s Prisojnikom, Vršiče tamle zadaj pa greben Mojstravk, na dolina zadnja Trenta sta Mangart in Jalovec, tam je še Bovški Grintavec ali Bavški Grintavec, to vedno zamešam. Skratka, res vrhunski razgledi, vrhunska tura. Ni pa prav nikogar drugega na vrhu, tako da imam danes tale razgled samo zase. Eno uro sem užival na Kanjavcu, povsem sam, na to so začeli prihajati prvi planinci. O poti sem jih videl kar nekaj, čeprav smo sredi tedna, bi pa rekel, da je bilo vsaj 80% tujcev. Zdaj se že vračam proti izhodišču, grem kar po isti poti za Kopico, že tako bom naredil 25 km. Kdor pa želi ta pohod narediti pravi kraljevski pohod, pa priporočam, da tule na sestopu s Hribaric zavije desno navzdol proti Zasavski koči na Prehodavcih, še en izvrsten planinski balkon in se nato vrne po dolini Triglavskih jezer. Imali Dvičke, pa Dvojnega jezera, tam pa zavije ali čez Štapce ali pa naokrog čez Sprode. V obeh primerih je treba malce navzgor in potem mimo Ovčarije do Dednega polja, kjer se te dve poti združita. Pa se ta druga čez dolino Triglavskih jezer še nekaj kilometrov daljša, torej že blizu 30. Pred zaključkom ture za piko na i še kislo mleko na Dednem polju. Zdaj pa imam še dobro uro tule mimo planine Jezero do izhodišča pod planino Blato. Do Dednega polja sem potreboval slabe 3 ure, s Kanjavca vmes sem nabral še nekaj višincev navzgor, tako da jih bo vse skupaj naneslo približno 1600. Tam od Hribaric pa do Zelnerc gremo dol, gor, na to pa do konca samo še navzdol. Tudi sestop po dolini za Kopico je 1A. Res lepa tura, vmes sem videl še Svizce, Gamse, tudi Kozoroge, tako da je dogajalo. Kakšna se je vam zdela tura? Zapišite v komentar.